Živijo, dobrodošli, dobrodošla na drugem koncertu z balkona. V tem času, ko smo zaprti za štirimi stenami, skušamo drugemu pomagati na različne načine. Glasbeniki imajo koncerte z balkona, jaz pa, ki ne znam peti ali igrati, sem v eter dal kakšno stvar iz področja osebnostne rasti. No, prvi video sem posnel pred nekaj več kot tednom dni in dobil kar veliko odzivov nanj. Presenečen sem bil, koliko je bilo vas tistih, ki ste se odzvali s komentarji, tudi kakšno dobro dejanje se je iz tega že rodilo, tako ste mi poročali. Hvala tistim, ki ste si vprašanja, ki sem jih dal v premislek, zapisali na listek. To me je opogumilo, da zdaj pravzaprav snemam drugi del. In sicer všeč mi je bilo to v prvem delu, da se mi zdi, da smo se nekako ujeli v tisti ključni misli, da je v tem obdobju, ko smo zaprti za štirimi stenami, smiselno, da nekaj ustvarjamo, da nekaj produciramo in ne, da samo čakamo. Torej, da ustvarjamo, produciramo nekaj, kar je pomembno zdaj in še bolj, kar bo pomembno nekoč v prihodnosti. Seveda pa je mnogim to težko. Pogosto odziv je bil, ja, ampak ni ravno motivacije za ustvarjati. In danes bi se temu rad posvetil. In sicer bi z vami rad delil eno stvar, ker nam je že vsem zelo dolg časa 100% jasna, ampak ravno takrat, ko bi jo najbolj rabil, jo pa pozabimo. In zdaj je žal tak čas. Na koncu bom pa z vami delil tudi eno tako en tak miselni izziv, ki vam bo lahko pomagal razmisliti o stvarih, ki smo jih danes govorili. In sicer moje sporočilo danes bi bilo, da stvari ne morajo nastati iz nič. Nobena stvar po fizikalnih zakonih pravzaprav ne more nastati iz nič. Če pogledamo recimo neko podjetje, podjetje nastane, ko nekdo vanj vloži nek zagonski kapital ali pa tudi, ko nekdo vanj vloži svoje znanja ali veščine. Rastlina tudi ne more nastati iz nič, ampak potrebuje neko seme. Borzni donos na borzi, ko vložimo v vrednostne papirje, tudi ne moremo pričakovati donosa, če ničesar ne vložimo. Torej, nek borzni donos potrebuje vložek. Torej, da dobimo nek rezultat, da je na koncu nekaj ustvarjenega, moramo najprej nekaj investirati. Podobno je tudi z nami. Če želimo, da od sebe damo nek rezultat, ne da samo čakamo za štirimi stenami, mora nekdo od zunaj v nas nekaj investirati. Prejšnjič ste se nekateri zelo simpatično odzvali na moje računalniške metafore, pa bi zdaj postregel še z eno. V računalništvu je dost poznan ta model inputa in outputa. Torej, govorimo o črni škatli, to je recimo nek program ali nek računalnik, v to črno škatlo pridejo določeni inputi oziroma določeni vhodi, in iz njega izhajajo določeni outputi oziroma določeni izhodi oziroma rezultati. Torej, recimo primer, tipkamo po tipkovnici in pritisnemo na tisni, to je vhod, potem računalnik to sprocesira in na koncu dobimo izhod, torej, da je stvar natisnjena na papir. Po tem principu deluje praktično ves računalniški svet in pa po tem principu delujejo tudi te stvari, ki sem jih omenil prej. Rastlina ima nek input, seme in na koncu je output, neki sadovi. Podjetje ima določen input v obliki zagonskega kapitala, znanja, veščin in na koncu izdeluje neke izdelke. In tudi pri borznem trgu vložimo nekaj in dobimo na koncu nek rezultat, upamo da pozitiven. Brez inputa ni outputa. Zato bi se danes z vami rad posvetil zavedanju tega inputa. Namreč, morda ta stavek brez inputa ni outputa, niti ni pravilen, ampak morda brez zavedanja inputa ni outputa. Po mojem je zato pomembno, da se v situaciji, v kateri smo, še posebej posvetimo prepoznavanju tega, s čim smo obdarjeni. To danes ni samoumevno, namreč razlika od tega, kako smo živeli pred enim mesecem in sedaj, je za večino ljudi, ne pa za vse, negativna. Torej, na nek način pred mesecem dni smo lahko šli na pico, smo se lahko šli na sprehod s prijateljem, lahko smo šli na potovanje, danes mnogih teh stvari ne moramo delati. In zato včasih imamo občutek, da nismo v bistvu obdarjeni s prav ničemor. Niso vsi darovi izginili, tako kot morda včasih mislimo. Mnogi naši darovi so ostali,
Zdaj lahko bom banalen, ampak ostali so neki naši odnosi, ostale so nekatere službe morda, ostale so nekatere prostovoljne dejavnosti in tako naprej. Ampak kakšen nov, kakšen dar je pa morda tudi čisto nov, je morda prišel, smo ga morda prepoznali čisto na novo. En primer, recimo, na socialni akademiji smo zdaj določene stvari morali odpovedati ali prestaviti, določene smo preselili na splet, ostalo je pa nekaj časa, ko se lahko posvetimo komunikaciji naše organizacije z zunanim svetom. Jaz osebno sem si že nekaj let želel narediti malo boljši komunikacijski načrt za socialno akademijo, kjer bi definirali segmente, kjer bi definirali naša sporočila in tako naprej, ampak za to nikoli ni časa. No, zdaj sem se pa res lotil in naredil že približno 10 intervjujev z različnimi ciljnimi skupinami in se naučil mnogo novih stvari o tem, kaj je ljudem zares pomembno, katere segmente mi v resnici nagovarjamo, kaj od tega, kar govorimo, jim sploh ni pomembno, ni relevantno zanje, kaj pa jim je zelo dragoceno. Torej, na nek način je ta sprememba okoliščin lahko bila dar, da se je na nekem drugem področju nekaj novega razvilo, kar se je čutilo že več let, da bi bilo treba, pa ni bilo časa. Predlagam torej, da si namesto vprašanja, če se zdaj ne morem delati, postavljamo vprašanje, kaj pa zdaj zaradi novih okoliščinah lahko delamo, kar prej nismo mogli delati ali pa nismo imeli poguma, da bi delali. Kje sem torej med tem inputom in outputom sedaj jaz? Ja, prav imate, jaz sem ta črna škatla vmes. Dejansko se zato v računalništvu uporablja black box ali črna škatla, ker ponavadi nam ni jasno, kaj se med inputom in outputom dogaja. In tukaj je pravzaprav moje mesto. Namreč, lejte, jaz nimam veliko nadzora nad okoliščinami, nikaj že, ampak veliko pa ne, na to levo puščico nimam nadzora. Imam pa nadzor nad samim seboj, torej nad to škatlo in nad svojimi rezultati. Če torej v času, ko smo po večini zaprti med štirimi stenami, pri sebi ne čutite dovolj motivacije za početi tiste stvari, ki so res pomembne zdaj ali pa bi utegnile biti pomembne v prihodnosti, se mi zdi, da na podlagi tega input-output modela premislite predvsem o treh stvarih. Prvič, s katerimi darovi sem obdarjen zdaj? Drugič, ali znam te darove, ki so mi dani, pretopiti v nekaj koristnega, kar je pomembno zdaj ali v prihodnosti? Torej ta vidik črne škatle. Ali imam motivacijo, ali imam idejo, ali se znam pripraviti, da iz teh darov, ki jih zdaj le imam, ustvarim nekaj novega, eno novo priložnost. In pa tretjič, ali na tej desni puščici sploh znam razmišljati, kaj je tisto pravo za prihodnost, kaj je tisto, kar je danes vredno, da ustvarjam. Je to morda nekaj za mojo družino, morda nekaj za mojo organizacijo, morda za samega sebe, torej kaj je tisto dragoceno. Dajte mi prosim javt, katero od teh treh elementov je pri vas izziv. Prepoznavanje tega, s čimer ste obdarjeni, ali morda motivirati samega sebe, da iz tega nekaj naredite, ali tretje, morda sploh ne veste točno, kaj bi bilo v teh časih pametno narediti. Dajte mi pisati, javite se mi na Facebook, na YouTube ali na osebni mail in morda skupaj rečemo še kakšno zanimivo. Hvala vsem, da me podpirate že pri moji drugi epizodi in upam, da vam je bil vsaj kakšen drobec kaj koristen. Srečno!